Tik pred sezono trgatve je bil čas zrel za degustacijo kulture in vina z Miro Šemič. Vinska strokovnjakinja se je od poletja poslovila tako, kot se spodobi, z žlahtnimi kapljicami in še bolj žlahtnimi gosti. Feri Lanšček in Milan Erič sta se gospe Miri odprla in ji zaupala marsikatero resnico o sebi in svojih navadah. Najraje pijem cviček, ker ima najmanj procentov, lahek je, spominja me na malinovec. Če ustvarjam imaginarno bitje, ne, ki bo, ne vem, literarni lik v mojem romanu, neskončno lepa ženska, ne, tako kot bi imel, če bi hodila v resnici po svetu, ne samo, da jo moram videti, da jo moram začutiti, moram jo tudi zavohati. In šele, ko jo zavoham, potem je res literarni lik, ne, potem lahko z njo potujem skozi roman, tako je vojni veliko pomeni. Ja. Vsi so si natakali čistega vina, ale ena oseba ga je bila sposobna tudi strokovno oceniti. Pol bomo še mi. Evo, krasen, res mladosten rinski rizling. Spet rumeno sadje, rumeno jabolko, mogoče malo zelenega jabolka. Skorja limone, malo grejpfruta. In kaj je karakteristično, kako boste vedno prepoznali rinski rizling, poglejte, ta miris peska, mineralnost in vedno malo petrolejskih not. Slikovit večer je vsak poskusil opisati na svoj način. Ne samo, da sem jaz uživala, absolutno vsi gosti, vsi ste videli po reakcijah, res lepo, s takimi, res velikimi ljudmi, ni težko. Današnji večer je čudovit, bogat, poln vseh pogledi, tako v smislu kulture, zabave, glasbe, kulinarike in ne nazadnje tudi vinske ponudbe. Bolj fajn, mislim prvič tukaj, prvič plac je perfekten, tale vrt, drugič vino tako zaston, recimo, ne, pa kvalitetno, pol recimo neki ljudje, ki jih poznaš sam iz medijev, recimo Ferija Lanška, ne poznam odprej in je zanimivo poslušati njihova mnenja. Sinergija umetnosti se je začutila pri vseh navzočih. Pisatelji čutijo povezanost s slikarstvom. Moj način razmišljanja, ko pišem, je izrazito vizualni. Podobe so tiste, ki me osvajajo. Ljubim slikarske ateljeje, ljubim jutra slikarji. Skratka, evo, to je moja pesem o tem današnjem večeru. Slikarji pa čutijo povezanost z glasbo. Muzika je super, najboljši medij. Konzumiraš ga kjerkoli, ne rabiš imeti kakih posebnih ceremonij za to, ne. Niti treba biti gledališče, ni treba, ne vem, sam reči, se pa poslušaš. Vse umetnosti so ena velika družina, kjer pač ena brez druge preprosto ne morejo. In ravno ta sinergija različnih umetnosti da dodatno neko kvaliteto. Jaz izhajam iz gledališča in gledališče samo po sebi ne obstaja. Igralec sam potrebuje vsaj luč, režiserja, scenografijo, slikarja, glasbo in potem nastane prava umetnost. In kaj to veliko družino najbolj povezuje? Vino. Kaj pa da? Da se smočil vini lahko bolj dojemljiv, ne? Ampak pisati pa takrat ne moreš, ne? Potem pa neka stvar prešine, ne? Neka se ti nekaj razreši v tisti sproščenosti. To tako pač je, ne? Vino ima vedno svoje krasno mesto ob umetnosti, kajti proizvajanje dobrega vina je tudi določena umetnost. Umetniki smo zavezani dobri kapljici, kajti po tem, ko imaš predstavo, promocijo, premiero, kakorkoli se ljudje vedno sprostijo v užitku ob dobri hrani in pijači. Pogosto me pogledajo, ko rečem, da vino umetnost je. Ker je kreativno, ogromno in strasti, ljubezni, kreativnosti je v vsakem kozarcu.